Naloga čete je vzdrževanje bojnih in nebojnih vozil ter nadgradnji in RKBO sredstev. Hkrati smo namenili tudi za vzdrževanje v sklopu interventnega vzdrževanja, kjer zagotavljamo sile in sredstva. Zagotavljamo tudi pripadnike, posameznike za mednarodne operacije in misije v mednarodnem okolju. V nacionalnem okolju pa zagotavljamo sile za potrebe zaščite in reševanja. Začel sem kot vojak v Vipavi, potem se pa nadaljil iz Vipave, so me pa direktno poslali v 10. motorizirani bataljon. Delamo servis na valuku, se pravi menjava tekočin, olj, filtrov, zavornih oblog. Delavnica je namenjena za vzdrževanje bojnih vozil, kot so vozila Hammer, Cobra, Valuk, Patria in Bow. Tukaj popravljamo vozila na prvi, drugi stopni. Nekaj pripadnikov imamo pa tudi izobraženih na tretji stopni. To so redni letni servisi, določena popravila in menjava določenih sklopov, ki pač jih je potrebno na določenih vozilih zamenjati zaradi starosti vozila ali zaradi obrabljenosti. Danes še tudi popravljamo program TAN in program PUH ter vozila iz civilnega programa, ki grejo v glavnem zunanjem izvajalcu. Tole konkretno pred nami je glava motorja PUH 230, ki smo jo dali zunanjem izvajalcu v poravnat, zdaj pa čaka na montažo dimnične gradi, ventilov in to in potem bo šla nazaj v vozilo. Profili, ki upravljajo poklic in delo v naši noti, predvsem avtomehanik za motorno vozilo, avtoelektričar in pa tudi mehanik oziroma vzdrževalec. Pojavljajo se tudi profili, kot so ključavničar za opravljanje splošnih ključavničarskih strojnih del. Zdržujemo bojna, nebojna vozila, terenska vozila, posebna vozila. Pri bojnih vozilih zdržujemo Svaruna, Hammerja, pri tovornih vozilih pa vse vrste Vekotov, Mercedesov, Actosov, še tudi Tame. Pri terenskih vozilih pa PUH in Mercedes Benz. Zdržujemo še tudi od posebna vozila Renault. Naša četa ima v sestavi mehanike za kolesna vozila, pa tudi avtoelektričarje. Razpolagamo tudi za mobilno delavnico, ki jo lahko predstavimo po željah, pač kjer jo potrebujemo. Delavnica pa je prvi vrsti namenjena za zdrževanje svarunov.